pa suza, pa daj, no, pa gled, nic se ni zgodilo, evo, prisežem ti, verjetno je Sanja v restauraciji dala plašč preko mojega, mislim, ono, res ne vem. Ja, ja, je že v redu, pa ni šans, da mu lasi tako izpadajo. Živja. Zdravo, Marta. Hej, Marta, daj malo počakaj, daj mi povej, kaj tebi kaj izpadajo lasi? Se tako vid? Ma ne, sploh ne, samo Suzana bo me fentala od ljubosumja, mislim, ena ženska je pustila plaž gor na mojem in ono, mislim, kaj lahko probam, samo prosim se. Suza! Marti, izpadajo lasi v šopih, ne, gled to! O, Marička, pa to je zato, kaj se menjavajo letni časi, no? Pa kaki letni časi, pa kaj si ti ja fuken, pa ti do konca meseca nemaš več las, Mila, halo, gled to! V redu, to je slab primer, si ti vedno praviš, da Marta niti ženska, ni da je na pol robot, kaj drugega si boš mogel zmislit?